Torej, strategija je v javni obravnavi, kakšni so odzivi javnosti, dokdaj bo v javni obravnavi in kakšni so nadaljni procesi sprejemanja. Torej, s pripravo tega končne verzije, tega predloga, zaključujemo na nek način dvoletni proces, v katerem smo vključevali tudi javnost. Sedaj je ta javna obravnava, ki ne bi zbral še pripombe na to končno predlog končne verzije. In jaz verjamem, da bo tako kot v dosedanjem procesu tudi tokrat javnost se odzvala in podala morebitne predloge, pripomb, predlogov za spremembe. Mi se bomo potrudili, da bomo res z najširšim konsenzom sprejeli ta naš ključni dokument za razvoj v naslednjem desetletju. Kateri pa so osnovni poudarki oziroma področja, ki jih strategija zajema? Mestna občina si želi glede na sprejeto vizijo postati pametna, trajnostna in vključujoča občina, ki bo to svojim občanom nudila tako na bivanjskem kot delovnem področju ter seveda omogočila tudi vsem druženje. Taki želimo postati ne samo v nekem ožjem okviru, ampak da nas drugi prepoznavajo tako v nacionalnem nivoju kot v mednarodnem prostoru. In verjamem, da znamo iti po tej poti, mislim, da smo to pot že začeli v zadnjih letih in če bomo s takimi koraki nadaljevali, verjamem, da je lahko Novo mesto ena najbolj ambicioznih in razvojno naravnanih okolij, ne samo v Sloveniji, ampak v širši regiji. Mogoče še nekaj besed o treh razvojnih stebrih, ki so zapisani v strategiji? Gre za tri osnovna področja, to so okolje in prostor, družbene dejavnosti in gospodarske dejavnosti in podjetništvo. Na vseh teh treh področjih imamo razdelan dokument naprej. Tukaj imamo tudi podane konkretne predloge investicij, konkretne predloge kazalnikov, ki jih bomo spremljali. In seveda je res zelo zgoščen in na številnih področjih zelo podroben dokument.